V davnih časih je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovali so se smrkci. Smrkci so bili dobri. In potem je bil Gargamel zlobni čarovnik, bil je hudoben. Sovražim smrkce! Dobil te bom, vse bom dobil, pa če potem kar umrem. Dobil vas bom! Našel bom vas, še žal vam bo! Tisti gozd stoji še dan danes. In če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. Smrkni mi enkrat. Pravgaca, že grem. Hej! Res ti hvala, Klada. To si bom pa prav gotovo zapomnil. Ej, Bistri, bi me smrknil enkrat? Seveda, Grebač. Ojej, a si v redu, Grebač? On je že, gugalnica pa ne. Vero je gotovo preperila. Prej si ti pretežak. Prihajam, smrkci. Kakšna groza, sploh se ne vidim. Ojej, vode je zmanjkalo! Bljak, naj zdaj plavamo v blatu. Obožujem blato, tako zelo je lepljivo. Zdravo, muha! Bi se kopala v blatu? Grebač, ti si za nas enostavno pretežak. Ampak nesreča je bila, se Na nisem... dieto moraš, Grebač! Ja! Ata smrk! Ata smrk! Ata smrk! Grebač, kaj je narobe? Smrkci pravijo, da sem pretežak. Daj, no, Grebač, sedi in mi vse natančno nasmrkaj. Vidiš, Ata smrk, res si težak. Pokvaril je gugalnico! In uničil bazen. Oprostite, smrkci, z Grebačem se morava pogovoriti na 4 oči. Raj ga pošli na dieto, Ata smrk. Ja, tehtnice ne lažejo, Grebač, res si težak. Kakšen gram ne škodi nikomur, Ata smrk. Ne, Grebač, prenažiranje ni zdravo. Ampak... Nič, ampak jutri moraš na nadzorovano dieto in začeti z vajo. Zaplenil ti bom vse tvoje torte, kolačke, smrgodne pite in princeske. Ja. Ja, ta smrk. Ta smrk ne bo niti slučajno telovadil. O, Grebač. Dieta, como má dieta? Dajmo, Grebač, čas je, da vstaneš. Dajno, Grebač, ni ga čez dober in zdrav zajtrk. Rekel sem zdrav zajtrk. Hej, kaj se dogaja? Ata smrk me je določil, da pazim na tvojo hrano in vse tole je prepovedano. To se dogaja. Zdaj pa, Grebač, tukaj je tvoj zajtrk. Tale dieta je pa res čudovita. Tako enega sem lahko zdaj končam. Enega? No, skoraj enega. Kar smrkaj, Grebač. Ata smrk me je določil za tvojega trenerja in jaz te bom spravil v formo. Pa če kar umrem. Kaj za večer je sladko, sestradal sem. Špinačni sok, solata, pšenični kalčki in oves. Nadvse okusno, kaj? Ni slabo. In kaj za posladek? Špinačna juha, solata, pšenični kalčki in oves.
In zdaj posladek. Ole, ni več tort, tudi kolačkov ne. In malo pit, kaj bom pa zdaj? Ta smrk že ne bo ostal brez posladka. Nikoli ne prelagaj na jutri tistega, kar lahko poješ od svojih. Pridno ste nabirali, smrkci moji. Smešno, kašča je bolj prazna, kot sem si mislil. Jutro, ata smrk. Dobro jutro, grebač. Kako gre z dieto? Prav lepo, ata smrk, prav lepo. Našpiči svoja kosmata ušesa in odpri svoje drobne oči, Azrael. Smrgode. Nabiranje je enostavno, če si v dobri formi, kaj ne, grebač? Ja, enostavno. Ata smrk vedno pravi, da je zdrav duh v smrčjem telesu pomemben zato... Poslušaj, Azrael, mislim, da slišim smrkče. Hej, splezaj dol, grebač, tehtaš celo tono. Au, prej 2 toni. Ti sploh nisi skušal, kaj, grebač? No, ne, goljufal sem. O, grebač! V hudi kaši si, grebač, ko bo ata smrk slišal, zato te bo zlahka namahal in... Vredni smrkci bi tokrat ne bodo pobegnili. Tecite, kar se da. Grebač, migaj z nogami. Se trudim, se trudim. No, in smrk je bolje kot nobeden, Azrael. Grebač je bil prepočasen, tako da ga je zlobni stari Gargamel ujel. Tako zelo sem se trudil z njim. Jaz pa sem mislil, da dieta učinkuje. Žal nas je grebač vse v kanju. Ata smrk, kaj bomo pa zdaj? Rešili bomo grebača, vendar potrebujem nekaj reči iz laboratorija. Tisti preklevani štor, lahko bi imel pojedino, ne pa en pregrešen grižljajem. Morda bi pa lahko malega grebača raztegnil v celotno kosilo, če bi ga napasal zgora sladic. Obsojen je vedno upravičen do poslednjega obroka. Upam samo, da bom uspel pojesti te dobrote, preden bi rešil ata smrk. Smrkastično! Ej! Glej, ti pa si težak smrkec. Zdaj je moj čas za kosilo. Ata smrk! Grozljiva tišina je tam spodaj. Ja, kar pretiho. Ojej, saj ne misliš, da je grebač? Hej, nikogar ni. Sledko? Nekaj sicer voham. Korenje, ribo, gorčico. Diši mi po raguju. V to smer. Raguju? Ojej, ubogi grebač! Hitro, vsak trenutek šteje. Kar za nosom, Sledko. Skoraj končano, Azrael. Sledi uporniški dodatek. Ne bo moč, ata smrk! Tiho, ti mali modri bušman, zdaj te nihče ne more rešiti. Pravočasno smo prismrkali. Grebač res gori za petami. No, začasno bomo spremenili Gargamelove prehranjevalne navade. Korenje. Noro obožujem korenje. In paradižnik, prepa.
Hrana jima neznansko diši, ampak samo zelenjava. Potem pa se lotimo. Proč, nesrečna mačka, to so moji paradižniki. Jaj, kako sem vas vesel, smrkci. Daj mi to, ti gnila mačka, to je najzadnji korenček. Hitro, smrkci moji, hitro, Gargamela sem uročil le za kratek čas. Spusti, Azrael, sicer te spremenim v mašjo preprogo. Zakaj jim zelenjavo? Ojoj, urok je trajal manj, kot sem mislil. V resnici hočem lepega rejelega smrkca. Ja, kje pa je smrk? Odšel je! Moramo ga najti, Azrael, se stradal sem. Glej, Azrael, še več smrkcev. Bežite! Tisti grdi, nesramni Gargamel nas bo ulovil! Ata smrk, zamisel ima. Kakšno pa? Odvežite me. Kam pa so šli? Aha, zdaj jih imamo, Azrael. Tokrat mi ne boš šel, bedni smrk. Ne bi me ujel tudi, če bi spal, Gargamel, ti trapasti coprnik. O, da te ne moram, kaj? Poglej tole. Ti ušiva, bedna in nesrečna mačka, jeste... Nekega dni, Azrael, nekega dni bom premagal smrkce. Veliko ste nabrali, smrkci moji. Naše košare še nikoli niso bile tako težke. Jaz pa se še nisem počutil tako lahkega. Počutim se odlično. Torej ne pogrešaš teh smrkastičnih kolačev, tort, pit in piškotov, Grebač? Tega ne bi rekel, vsekakor pa ne pogrešam svoje teže. Darilo imam zate, Grebač! To je pa lepo darilo! Smrgodna velikanka! Ja, hvala, ne hvala, izučilo me je. Hej, poglej tisto, ni to redek smrgodni ptič? Kje? Se hecaš? Ne vidim, ja? Kje? Smrkci, nekam so šli, dovolj imam, Azrael. Ne bom več lovil teh odurnih smrkcev, se mi tako vedno uidejo. Zdaj jih bom uničil enega za drugim in to takoj, ko jih ujamem. In zato bom poskrbel ta napoj. Azrael, po gozdu bo kmalu ležalo polno majcenih kamnitih smrkcev. Grebač si za njegovo juho gotovo želi cel kup zelišč. Ja, upam le, da je vredno. Si ti kaj našel, Linko? O ne, Sledko. Mogoče jih bom smrknil tamle. Ne smrkaj jih več, Linko! Še vedno jih iščem, smrketa. Upam, da bom kmalu kaj našel. Jaz... Poslušaj, Azrael, smrčanje. To je eden tistih smrdljivih malih glodavcev. Kaj? Gargamel! O, ti pa si bistar. Na pomoč! Na pomoč! Na pomoč! Ti se kar deri na vsa pljuča, nesrečnik bedni. Ne bo ti pomagalo. O, ti zloba mala. Ustavi ga, Azrael. Ustavi ga. Kam je šel? Kam je šel? Zrečljiva mala poščast ne more biti daleč. Samo še poiskati ga moram. Pokaži se, pridi ven, kjerkoli že si. Pokaži se, me slišiš?
Ti mala bidna pošast! Spremenil te bom v jugo! Ne! Gargamel! Azrael! Okamenela sta. Lepo počasi! Pazite na streho! Smrkci, pridite z nami, pohitite, no! Gargamel in Azrael sta se spremenila v kamen. V kamen? Pridite, pokažem vam. Počakaj. Pridi, Klada, greva. Pridi, Klada, zdaj ni čas za norčije. Gargamel se je spremenil v kamen! Gargamel se je spremenil v kamen. Meni se to res ne zdi smešno. Gargamel se je spremenil v kamen. Le kaj se dogaja? Grem kar pogledat. Ne morem verjeti. To pa je smešno. To je najbolj smrkastično, kar sem kdaj videl. No, takoj za mano. Tisti, ki bo zadnji na Gargamelovi glavi, je moker smrk! Še dobro, da se je to zgodilo, ker sem ti ravno hotel priseliti eno ali dve. Ti bom že dal. Si mu pa res pokazal bistri. Kaj praviš, malar? Prelepo, tole bo moja mojstročečka. Mojstročečka? Posluh, smrkci moji. Posluh. Posluh. O, zdravo, ata Smrk. Gargamel nas je hotel spremeniti v kamen. In potem je vse polil po sebi. Prosim. Usmrknite, smrkci moji. Gargamel si je to storil sam? Ja. Zamenuj, smrkci. Kam pa gremo, ata Smrk? Gargamelu. Gargamelu? Poiskat proti napoj. Poiskat proti napoj? Zakaj, ata Smrk, no? Gargamel nas hoče uničiti. Zato, smrkci moji, če ne pomagamo Gargamelu in Azraelu, potem nismo nič boljši od njiju. Vem, da je to recept, ki bo Gargamela spremenil v starega zlodeja, vendar del strani manjka, ena sestavina manjka. Ja. No ja, bomo pač morali pozabiti na vse. Stojte, smrkci! Narediti moramo, kar je prav! Ampak, ata Smrk, Gargamel in Azrael sta sovražnika. Sledko, ni treba, da ju imamo radi, moramo pa ju rešiti. Nekega dne boš razumel. Pridite, smrkci moji, morda najdem manjkajočo sestavino v eni mojih knjig. Ja. Prinesel sem zadnje knjige iz arhiva, ata Smrk. Kar tukaj jih odloži, Klada. Au! Prosti, ata Smrk. Poskusi no biti bolj pazljiv, Klada. Ja, ata Smrk. Upam, da najdem proti napoj v eni teh knjig. Kaj slikaš, malar? To je moje najboljše delo doslej, gospod Zviti. Pokaži, ničesar ne vidim. Tako, sem potrd, ker hoče ata Smrk rešiti Gargamela. Sem brez inspiracije. Inspiracije? To je grozno! To je absolutno grozno! Hej, Vicko, to ni bilo smešno. Se nič več ni! Mislil sem, da smo se končno znebili zlobnega Gargamela, pa ga hoče ata Smrk spet živega! Ne skrbi, Vicko, zamisel imam. Zviti pripravlja nadomestek za Gargamela! Komu to mar? Vesel sem, da ni več Gargamela. To bo spomnilo ata Smrka, kako grozno je, če je v bližini Gargamel. Ja, tako ne bo več mislil na tisti proti napoj!
Dobro, torej ne bo več Gargamela. Sledko, ne bodi tako zloben. Zdaj mi je žal za Gargamela, pa čeprav je bil zloben in grd. Pa naštej eno dobro reč o Gargamelu. No, on je... No vidiš, do obisti je podal. Končano je. O, ti gnili, nagnusni, nič vredni smrkci. Dobil vas bom, pa če potem kar umrem. Prizanesi nam zlobni čarovnik. Nikoli, vse vas bom dobil. Nekaj me smrka dobro. Nehaj sveti, ugasni ga! Ne morem, nekaj se je zataknilo. To je to, recept za manjkajočo sestavino. Upam, da bo Ata kmalu odkril zdravilo za pravega Gargamela, ker bomo varnejši. Mogoče imaš prav, Vicko. Našel sem manjkajočo sestavino za Gargamelov protinapoj. To je redka zel spodbuditis oživitis, ki raste le na pečinah na robu gozda. Medtem ko boste vi pospravljali nered, lahko Sledko skoči ponjo. Mogoče bi moral ostati tu in pomagati drugim. Ja. Sledko, prosim, skoči po tisto zel. Ja, Ata Smrk. To je absosmrkno neumno. Pomagati Gargamelu povsem, s čimer nas je prizadel. Končno. Zeli. To bi moralo oživeti starega Gargamela. In verjetno bom to obžaloval do konca dni. Na pomoč! Na pomoč! Pomoč! Vem, da je že pozno, a ta smrka Sledko se znajde v gozdu. To je res, Viti, ampak vseeno me skrbi. Grozna nevihta divja, za njim moramo. Na pomoč! Če kmalu ne odsmrkamo to, bom dobil smrkočnico. Hitro odsmrkajmo gor, kmalu bomo na vrh pečine. Utrujen sem in zebe me, kot da je konec smrka Sledka. Pogrešal bom vse smrkce. Kdo je tam? Sledko, si ti? Ata Smrk. Mi je odleglo. Nikoli se vam ne bom mogel dovolj zasmrkati. Niste me le rešili, ampak ste me naučili o dragocenosti življenja. Tudi Gargamelovega. Ata Smrk, izvoli zel, ki si jo potreboval. Lepo, Sledko, zelo lepo. Zdaj lahko Gargamela in Azraela vrnemo v življenje. Tamle sta, Žarko, spusti naju tja. Naravnost v cilj! Kje pa je Azrael? Kje je ta nagnusni mali moj napoj? Moj čudoviti, zlobni padli kruti in neusmiljeni napoj. Kako so to storili? Sovražim jih! Sovražim prav vsako bedno malo modro poro na njihovih modrih telesih. Smrkci so vse najhujši, najneznostnejši, najogabnejši. No ja, Ata Smrk, mislim, da je spet vse po starem. Ja, Sledko, sliši se res že tako, ja? Želim si, da bi Ata Smrk poslal koga drugega po njegove posebne gobe. In kako lahko smrka v tako groznih predelih gozda? Seveda pa je zame strašljiv vsak predel gozda. Ne da se povedati, na kaj vse lahko naletiš tukaj. La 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 la. Tako delimo rasami, spimo mi, tako delimo, spimo mi. A mislim, rasami, saj je vseeno. Ojej,
roso bom spet delil oba. Sorry. Samo še eno gobo, pa jih bo ata smrk imel dovolj za napoj, jaz pa bom lahko zapustil ta grozni gost. Tukaj si. Joj, kako velika goba. Ojoj, ne že spet na pomoč. Juhu, kdorkoli pa si na pomoč, nič ti nočem. Jaz sem zdaj vodni škrat, ki razdeljuje roso. Le da je tokrat rosa padla name, prosim, spravi me ven, ne boj se me, no, ne boj se me. No, kaj pa vem, poskusil bom. Ne, tako ne bo šlo. Bistvo rose je zelo močno. Mehurček lahko razpoči le moja palica. Je že v redu, ne boj se, no. Končno prost. Hvala ti. Kako se ti lahko oddolžim? Oddolžiš? Ja, vse, kar je v moji moči. No, kaj pa vem. Si lahko sposodim tvojo palico? No, če obljubiš, da jo boš vrnil do zore. Veliko rose še moram razdeliti, veš, adijo. Hej, prava čarobna palica. Deluje! Nič me ne more doleteti. Zdaj se mi ni treba bati ničesar več. La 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 la. Mehurček lahko razpočele ta čarobna palica. Stavim, da se mi milni mehurček ne more upreti. Ja, pa se lahko, Bistri. Ne, Bistri. Pri vsem tem gre za zračni pritisk. Če bi vedel, kaj o zračnem pritisku, bi z lahkoto predrl ta mehurček. Po drugi strani pa vem jaz čisto vse o zračnem pritisku, ker sem pomočnik ata smrka. Če bi poslušal moj nasvet, Bistri, iz sebe ne bi delal takega trapa. Naj jaz poskusim. Oj! Če znanstveno pomisliš tako kot jaz, je rešitev preprosta. Bi rad poskusil glavca? Seveda. Ata smrk vedno pravi, da je za vsako težavo vedno enostaven odgovor in... Kaj za smrka se dogaja tukaj? Hej, na pomoč! Spusti me od tod! Nekam zaskrbljen si bil, glavca. O, ne! Samo hecal sem se. Vedel sem, da se nimam česa bati. Izvoli, prestrašeni, presenečenje je. To pa je presenečenje zate. Švend, je pa res markastično, če se nimaš česa bati. Mogoče si bom celo spremenil ime. Prestrašeni? Ta smrk, prestrašil si me. Ti mehurčki so morda nevarni, saj se lahko kdo ujame van. Ja, to da, ta smrk. Vidiš, uporabil sem palico in... Ja, razumem, to da kaj, če bi bil ti v mehurčku, palica bi bila pa izven njega. No, Palico moraš vrniti lastniku, še preden se znajdeš v težavah. Ja, to da, a ta smrk, mehurčki so povsem varni, samo... Veš, prestrašeni, nič ni popolnoma varno. In če se bo skril mehurček vedno, ko te bo strah, to pač ne bo dobro. Lakom, skrite se, smrkci moji! Prestrašeni, kaj čakaš? Lakoma me ni več straha, ta smrk. Lakom lačen, lakom hrano. To okoli ni hrane, ti trapasti velikan. Kdo to reči lakomu? Hej, lakom, tu spodaj. Jaz sem to rekel. Prestrašeni smrk, to sem jaz. Zdaj lakom besen. Lakom udaril noska. Verjetno zgubljaš moč, lakom. Lakom dvakrat udaril noska. Lakom tako trdo živ. Lakom ti bo že pokazal. Zdaj se ne smeješ lakomu. Ubogi, prestrašeni. Ne, počudim se najbolje. Lakom se zabava. Zabava, smrko žoga. Hitro, smrkci moji, zdaj lahko rešimo prestrašenega. Moja palica, tukaj je. Smrko žoga, dobro. Na pomoč, da smrk. Lahko se zabava.
Ta gnusni smeh mi je zelo znan, Azrael. Greva raziskati. Lakom se bo tega znebil. Končno na varnem. Moja palica. Aha, kaj imamo tukaj? Gargamel! Glej, popolna baza smrkce. V mehurčku bi moral ostati prijetno svež. Pridi, Azrael, skoraj je čas za večerjo. Lakomova žoga. Hitro, Gargamelu! Kako bomo dobili prestrašenega iz mehurčka? Lepo po vrsti, sviti! Ja, lepo po vrsti, kot vedno pravim. Kaj ti vedno je bolje smrkniti, preden skočiš in... Hej, počakajte me! Zapomni si, Azrael, pozorno čuvaj malo modro zlato ribico. Glej, a se ne dotikaj. Kmalu, Azrael, kmalu se bom vrnil še več smrkci. Gargamel! Kje ste ušivi bedni smrkci? Pokaži, kaj znaš, Gargamel. Pokažite se, zveri ušive, sovražim vas, vse vas sovražim. Čakaj malo, česa pa me je strah? Azrael ne more priti do mene, mogoče pa lahko jaz pridem do mačke. Ne moreš me dobiti. Prestrašeni! Moja večerja, pobegnila bo! Trapasta mačka, ustavi ga, ustavi! Za mano, smrkci moji! Lakomova žoga. Lakomova žoga. Ne, že spet. Pojdi proč, Gargamel. Lepo te je spet videti, Lakom. Lakom zavraži Gargamela. Se lahko igram s tvojo žogo, Lakom? Ne. No, prav ti, tebe so grobni, tu imaš. Spusti Lakoma van. Spusti Lakoma van. Bolje en smrkac kot noveden. Ti trapasta mačka, pridi. Spusti Lakoma van. Kaj bomo pa zdaj, Ata Smrk? Za misel imam. Smrkci, poiščite klene palice, hitro! Ata Smrk. Kje je Ata Smrk? Ko vsaj ne bi videl tiste čarobne palice. Kakšne smrkce imaš rad, Azrael? Skrknjene, trdokuhane, umešane, rahlo pečene? Lakom hoče van. Ne skrbi, Lakom, rešili te bomo. Začnimo, smrkci moji. Lakom zavrti. Kaj je to? Prestrašeni? Ata Smrk, kako sem te vesel. Lakom zavraži Gargamela. Vdihni, zaloga mastine, prenesem pogleda na te. Lakom po strahu, to je jesen. Aha, smrkci, v mojem loncu je prostora za vse vas. Ne, spusti me. Takole, Lakom, smrkci vedno držijo besedo. Ustavi jih, čarobno palico imajo. Zdaj se lahko spet igram z žogo. Skoraj smo tam, Ata Smrk. Moja palica! Vračam ti jo. Tisočkrat hvala. Še malo pa bo čas za drito v rose. Mislim, da bo bolje, da osvobodim slabnega čarovnika. Najdražji škrat, bi mi lahko naredil uslugo? Seveda, Ata Smrk. Kaj, če bi počakal, da se Lakom neha igrati z žogo? Čudovita zamisel, Ata Smrk. Ne,
samo hecal sem se, da si zaloga vesti iskreno, čarovnikova časta, To je moj srečni dan, Azrael, to lahko čutim v kosteh. Hej, smrci, glejte to! Si slišal to, Azrael? Sem ti rekel, da je to moj srečni dan. Daj no, Vicko, ogromno kurjave še moramo nabrati. Gargamel! Tecite, kar se da! Tokrat mi ne boste pobegnili, bedniki nagnusni. Hej, glejte! Vicko, pazljivo! Nezavesten je! Azrael tudi! Bi ne bilo lepo, če bi bila vedno tako prijazna. To pa bi bilo božansko! Ja, božansko! Želim si... Hej, zamisel sem dobil! Čuvajte ju, takoj se vrnem! Takšen je načrt! Kaj pravite? Lepo se sliši. Naredimo tako. Sovražim načrte. Prav! Krojač, ti priskrbi kostume, zviti ti poskrbi za kulise, pa pohitita! Gargamel in Azrael bosta kmalu pri sebi! Zbudi se, čarovnik! Zbudi se! Kaj se tu dogaja? Kdo ste vi? Ni to več kot očitno? Hočeš reči, da sem umrl? Tudi tako bi se lahko reklo. Sem pristal tu skoraj? Prav je, da sem sovražil tiste bedne smrkce. Pravzaprav? Imamo tu zgoraj radi smrkce. Kaj res? Mislim, lepo. In glede na tvoje dejanja, tvoja prihodnost ni videti lepa. Ne špegaj. Se mi ne boste poslali tja dol? Žal je tako. Ne, Azrael, splezi na drevo, že tako smo v težavah. Rešiš se lahko le na en način, čarovnik. Vrni se in bodi dober do smrkcev. Pazi se. Dober? Do smrkcev? Ne. Ne bo, samo ne pošljite me tja dol. No prav, zapri oči in štej do 10. Ne pozabi, bodi dober do smrkcev. Ne bom pozabil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vrnila sva se, Azrael, na vso srečo. No ja, hvala Bogu, spremenjen čarovnik sem, boste videli. Dober sem dober. Pridi, Azrael, poiskati morava smrkce in biti prijazna do njih. Že prihajata. Poglejmo, če je delovalo. Bežite! Čakajte, ne bežite, prosim. Prijazen možak sem, prosim. Rad bi bil vaš prijatelj. Čudoviti ste, ljubeznivi, krasni, prijetni. To je nagnusno. O ne, Gargamel, ujel si nas. Ne, do vas bi rad bil dober. Dober? Daj no, saj nismo od včeraj, to je past. Nekje pa, spremenil sem se, vse bi naredil za vas. Ne, Azrael. Dobar je. A si rekel vse? Ja, vse, kar povejte. No, lahko bi se domislil več opravil. Kako se ti zdi, Gargamel? Lepo, prav lepo. Si mislil smrkastično? Ja, smrkastično. Sej voda ni preveč mrzla zate, kaj, Gargamel?
Ja, ne bi radi, da bi se prehladil. Apso smrkno čudovita je, moji čudoviti pri... Smrkastičen dan za piknik, smrkci. To pa lahko ponoviš. Imaš res dovolj barve, Gargamel? Dovolj barve. Ne pozabi pri dnu. Vam bom že pokazal, vi bedni Kaj si rekel, Gargamel? Rekel sem le, da se ne spomnim, kdaj sem se tako zelo zabaval. Najlepša hvala, Gargamel. Božansko od tebe, da si nam pomagal. Res. Ja, naš načrt je res... Se vidimo jutri, naš dobri prijatelj. Se vidimo jutri. Kdor lenari, hudiču pomagaj. Mislim, da Gargamel predobro ve, kako bi bilo pri hudiču. Kaj ne, Gargamel? Ja, res. Nabrati smrgode. Urejeno. Popraviti most prek reke. Urejeno. Prepleskati jez. Vse je urejeno, ata smrk. Smrk in duš ste pa res opravili veliko, smrkci moji. Zelo sem ponosen na vas. Veš, ata smrk, prelisičili smo... Gremo, smrketa. Ata smrk mora počivati. Nikar ne skrbi, ata smrk. Vse imamo pod nadzorom. In to dobesedno vse. Ojej, kako pridni so smrkci. Ne morem več, Azrael, da sem prijazen do tistih nagnusnih, ogabnih, modrih grdopjev nasprotju z vsem mojim veličastno pokvarjenim bitjem. Zdravo, čarovnik. Prišla sva samo na kratek obisk. Kako čudovito. Tu je spisek opravil za jutri. No, poskusimo. Na tvojem mestu, čarovnik, bi ga imel na verigi. Se ga bom dal, bom... Sovražim veriga. Se vidimo, čarovnik. Bodi še naprej dober. Ti presnete prevarantske gordobe, to je le ena njihovih slabnosti, kaj? Tokrat so me zadnjikrat prelisičili, kajti zdaj vem, kako jih lahko uničim. O, kako smrkastičen dan. Počutim se, da vse dobro. Smrkita, smrkita! Kje so vsi smrkci vso to lepo jutro? Ata smrk, vsi so pri Gargamelu. Gargamelu? Nisem prepričan, če te smemo peljati v našo vas, Gargamel. Mar res previdite, ko bom enkrat v vaši vasi, vas bom lahko že več podavil. Mislim, zadovoljil. No, verjetno res ne bo narobe. Čas je, da ta smrk izve, kako zelo si se spremenil. Pa še smrkci bodo ponosni na nas. Ne skrbite, smrkci, Gargamel nam je samo prišel pomagati pri upravilih. Točno tako, prišel sem pomagati. V bistvu si bom pomagal z nekaterimi med vami. Zalivi, Azrael! Predajte se, podla notrega dloga, prav nobene možnosti nimate. Hudimana, kaj se pa greš, čarovnik? Kaj? Kaj je to? Zdaj govori tvoja vest. Vest? Ha! Pa saj nimam vesti. Seveda jo imaš. Zapusti to vas, pusti smrkce pri miru. Ne bodi smešen. A bi nehal s tem? Ne, dokler ne zapustiš vasi. Prav, že grem. In ne pozabi svoje mačke. Pridi, mačka nesrečna. Hitreje, čarovnik. Ampak potem ne bom več našel poti do vasi. Saj ravno zato. Hej! Imamo pa srečo, da nas je oblak rešil, preden nas je dobil Gargamel. Ja, preden je ta smrk izvedel, kaj smo naredili.
Naslednjič moramo planirati malo bolje. Nič več načrtov, Vicko Smrk. Naslednjič bom povedal Atu Smrku. Me razumeš? Ja, preuzvišena, Bodite pridni, čisto vsi. Ja, preuzvišena, Opazoval vas bom. Kako ti je uspelo, Ato Smrk? Apso smrkno popolno smrketa. Nasedli so smrkcu, ptiču, megli in jajcem. Skoraj sem že na cilju, pa nisem izgubil še nobene smrgode. Presneto, kaj se dogaja? S pomočjo prahu, ki ga potresem, mi prismrkaj čarobno palico. Uspelo je! Pričaral sem čarobno palico. Hej, vrni se nazaj! Čarobna palica, miruj! Pri vseh smrkih Ata potrebuje pomoč. Drži se, Ata, že prihajam. Imam te! Tukaj sem, Ata Smrk. Hvala ti, Klada. Se mi zdi. Kaj se dogaja? Starodavno formulo, ki sem si jo sposodil od Homnibusa, sem pričaral čarobno palico. Čarobno palico? Kaj pa lahko naredi? Čisto vse lahko vrne v prejšnje stanje. Pozorno glej. Enostavno usmeriš palico in izrečeš smrkni gor. Gor še smrkolinček, vse tako kot je bilo prej. Točno, pa ne samo to. S pomočjo palice lahko kaj tudi izgine. Reči se lahko dotakneš in rečeš smrkni proč. Ti šment! Ada! Kje si izginil? Oprosti, Klada. To je edina pomanjkljivost, ko kaj izgine, ker nikoli ne veš, kdaj se bo to spet prikazalo. To malenkost moram še dodelati. Pomisli, kaj vse lahko ta palica naredi za nas, za zdaj pa bom palico pospravil na varno v omaro. Semle. Ja, takole. Zdaj moramo obiskati Homnibusa. Obljubil sem mu, da mu bom formulo kar se da hitro vrnil. Bi se mi pridružil? Z veseljem, Ata, vendar moram pobrati, kar sem stresel. Ja, Klada, to se mi zdi res pomembna naloga. Se vem. Stavim, da lahko to počistim v hipu, če uporabim Atovo čarobno palico. Ato Smrk! Beda, odšel je. Prepričan sem, da Ata ne bo motila, če uporabim njegovo palico. Ga morda bi... Ne. Res te? Ne. Stavim, da bi mu bilo vseeno. Sicer pa zakaj so čarobne palice? Daj! Napačna omara. Upam, da je ta omara prava. Čarobna palica. Kako je že rekel? Smrkni nazaj, smrkni not, smrkni ven. Ne, morda gor. Smrkni gor. Wow! Ti šment, to je nora. Upam, da bo to žgalo tudi na smrgodah. Smrkni gor. Wow, uspelo je. Z to palico ne bom več neroden. Vem, da bi moral palico vrniti v omaro, ja moram pokazati drugim. Enostavno moram. Fant, ta košara se zdi z vsakim korakom težja. Glavca, smrketa! Kaj pa je, Klada? Glej, da ga imam. Si naju ustavil samo zaradi palice? Pridi, smrketa. Ampak, glavca, to je Atova čarobna palica. Žal ti moram povedati, da Ata nima čarobne palice, samo Homnibus jo ima. Ne, glavca, zdaj ima eno tudi Ata. Naredi lahko marsikaj, reči lahko izgine, če rečeš smrkni proč. Ata očitno res ima čarobno palico. Klada, kakšen cirkus! Oprosti, Smrk, ti šment palica, v vodi sem je pustil, izgubil sem Atovo čarobno palico. Šment smrketa, kaj da rečem Atu? Ja, povej mu, kaj se je zgodilo, Klada. Če pa ne vedel, sem je vzel. Hej, Klada, glej, kaj sem našla. A je morda to Atova čarobna palica? Ja, točno ta je. Klada,
Ata Smrk, bolje, da jo čim prej odneseš tja, kjer si jo vzel. Ja, tako bo najbolje. In ne pozabi, kaj Ata vedno govori. Prepričal sem, da rezati, ja. Hej, čakaj, nisem še končal. La, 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 la. Prmej, ni ga čez dober sprehod, če hočeš lepšo kožo. Glej, kaj pa je to? Sprehajalna palica. Ole, sprehajalna palica za me. Kakšno srečo imam, ko bom zakorakal v vas. Mogoče bo bolje, da se vrnem domov in smrknem gor. Še smrk? Zdaj sem spet čist. Kako je to mogoče? Kakorkoli že, zdaj mi vsaj ne bo treba več skrbeti, kakšen sem videti. Ata Smrk. O, lepo, ni ga doma. Palico mora vrniti, že preden se vrne. Že spet napačna omara. Nič hudega, izreči moram samo smrti gor. Rekel sem smrti gor. Nič ne razumem, prej je delovalo. To ni logično. Razen, če palica ni tista prava. Ti šment, Ata Smrk, ni časa za razmislek, pohiteti moram. Kaj pa je to? Klada, Smrk? Še vedno nisi počistil za sabo? Sem, Ata, ne nisem, takoj bom. No, lepo. Za las je šlo. Kako ti je kaj všeč? Kaj je to, malar? Kako to misliš, kaj je to? Moja zadnja mojstročečka z naslovom Smrketa na polovici školjke. Ni slabo, malar. Se ti ne zdi, da bi bilo bolje, če bi naslikal puhlico na polovici školjke? Puhlico na polovici školjke? To ni prav, to je nemogoče. Nič za to. Ti kar smrkni gor, kar misliš, da je prav. Cordon Bleu, moja slika ni je več. Moje platno je prazno, pa kaj si naredil, puhlica? Kaj? Ničesar nisem naredil. No, nekdo je nekaj naredil. Moja slika ni je več. Pa tako dolgo sem jo slikal, kaj naj zdaj naredim, joj. Kako čudno. Da ni morda to povezano s to palico? Ne, neumnost. Smrgode, lahko mi mene smrgode. Lahko mi tu, na pomoč! Skriva se. Vse smrkode bo pojedel, ustavite ga. Sam ga ustavi. Ata Smrk bo vedel, kaj naj naredimo. Ata Smrk. Zdravo. Kaj je narobe? Lakom bo pojedel vse smrgode. Če ga ne ustavimo, jih bo zmanjkalo. Kaj naj naredimo, Ata Smrk? Oživim, uporabil bom čarobno palico. Čarobno palico. Seveda, bistri, čarobno palico. Za menoj. Čakaj, Ata Smrk, ministret uporabil čarobno palico. Mogoče ga lahko spodimo drugače. Ne zapravljajmo časa, pridi. Ampak Ata. Tako, skoraj je končano. Sveti, povsod sem te iskal. Rad bi, da si ogledaš to palico, ki sem jo našel. Nekaj čudnega je z njo. Trenutno ne morem, puhlica, dokončati moram stroj za izdelavo smrgodnega testa, pozneje se vrni. Kam sem že dal sobato kolo? Stroj za izdelavo smrgodnega testa? Le koliko smrgodnega kruha lahko smrkne gor? Kaj se je zgodilo? Uničil si moj krasni izum. Nisem jaz kriv, tale palica je. Palica? Puhlica, skoraj bi spustil sodrače za ogenj. Izvoli, vzemi jo za svoje dračje. Meni prinaša same težave. Ata, Lakom je vse, odkar je prišel sam. Ne skrbi, Smrketa, s pomočjo moje palice bo izginil. Ampak Ata, ne bi rekel, da hočem reči. Lakom, smrkni proč. Zakaj ti udaril Lakome po peti? Kaj za vraga se dogaja, bistri? Ata Smrk je skušal zbuditi Lakoma s palico. S čim? Si cel, Ata Smrk? Nič mi ni, vendar ne razumem, kaj je narobe z mojo čarobno palico. Jaz pa,
ata! No, potem pa povej. Žal mi je, palico sem potreboval, da bi pobral smrgode, vendar mi je padla v potok. Nisem vedel, da ta palica ni prava in... Klada, kaj se je zgodilo s pravo palico? Verjetno jo je odnesla. Takoj bi mi moral povedati. Zdaj pa moramo najti pravo čarobno palico. Veš, ata Smrk, danes sem pri potoku našel palico na las podobno tej, ki jo držiš, vendar je spuščala čudne zvoke, kot bi brnela. In kje je zdaj puhlica? Grebaču sem jo dal za drva. Za drva? Hitro, upam, da nismo prepozni. Smrgodni kolač, moj najljubši! Grebač! Grebač, kaj si naredil z dračem, ki si ga nabral to jutro? Uporabil sem ga za peko kolača, moj bogi kolač. Nažalost je ni več. In kaj bomo zdaj? Ata Smrk, glej, kaj sem našel. To je čarobna palica. Videti je že tako. Tista, kar imejo Ata Smrk, prevelika je za moja pečica. Pa poglejmo, če je prava. Smrkni gor. Moj sufle! Moja čarobna palica. Hitro moramo nazaj na smrgodno zaplato, če še sploh obstaja. Lakom ti požeru, zakaj ne ješ kje drugje? Okusno, lakom obršuje smrgode. Smrkita, upam, da nismo prepozni. Korajata, lakom bo zdaj pojedel zadnji smrgodni grmiček. Potem pa ne smemo čakati. Lakom smrkni proč. Hej, le kam je odšel? Jabolka, lakom ima rad jabolka. In ker ne bi rad, da bi čarobna palica po pomoti prišla v napačne roke, sem se odločil, smrkci moji, da jo bo varoval Humnibus. Ampak, ata Smrk, z veseljem jo bom čuval zate. Res ne vem, glavca. Zagotavljam ti, ata, da nikoli ne bom izpustil palice iz rok, sicer naj vse smrkne proč. Ata Smrk! Glavca, kaj si storil? Bolje, da se palice znebimo, kot si sam rekel, ata.